Vrhunskega srečanja v Sofiji se udeležujejo voditelji držav Evropske unije ter šestih partnerjev Zahodnega Balkana, in sicer Albanije, Bosne in Hercegovine, Srbije, Črne gore, Makedonije in Kosova. Da se v Sofiji ne bo možno izogniti odprtim vprašanjem Združenimi državami Amerike, je že včeraj napovedal predsednik Evropskega sveta Donald Tusk. Povedal je, da se Evropa zaradi potez ameriškega predsednika Donalda Trumpa ne dela več nerealnih utvar. He has made us realize that if you need a helping hand, you will find one at the end of your arm. Europe must do everything in its power to protect, in spite of today's mood, the transatlantic bond. But at the same time, we must be prepared for those scenarios where we will have to act on our own. Poslabšanje odnosov z ZDA je posledica trgovinskega spora zaradi Trumpove uvedbe carin in ameriškega umika iz iranskega jedrskega sporazuma ter napovedi novih sankcij proti Teheranu, zaradi katerih pa bi lahko bila prizadeta tudi evropska podjetja. Unsere Haltung in Blick auf den Handel deutlich gemacht. Handel Fragen mit den Vereinigten Staaten von Amerika. Hier haben wir eine gemeinsame Position. Wir wollen eine unbefristete Ausnahme, sind dann aber auch bereit, darüber zu sprechen, wie wir reziprok die Barrieren für den Handel reduzieren. Ob robu vrha so potekali tudi pogovori o sporu med Makedonijo in Grčijo glede imena, že včeraj pa sta se sestala srbski in kosovski predsednik Aleksandar Vučić in Hašim Tači. O širitvenih vprašanjih, konkretno o vprašanju začetka pristopnih pogajanj z Makedonijo in Albanijo, bo Unija razpravljala v juniju.